Kakšna bo prihodnost človeštva? Odpri oči za dogajanje v današnjem svetu. Vsak dan bereš novice, se pripravljaš na najhujše, kar te čaka. Jedrsko vojno, nov smrtonosni virus, planetarno podnebno kataklizmo, ki nas bo izbrisala z obličja Zemlje. Pod ogromnim pritiskom na dnu Marijanskega jarka se bo zgodila ogromna eksplozija, ki bo enakovredna tisočkratniku vseh zalog jedrskega orožja na Zemlji. In vse to se dogaja, medtem ko se svetovna znanost še naprej osredotoča na razvoj novih, izvrstnih sredstev za množično uničevanje. Takšna je naša potrošniška družba. Gonja za močjo in denarjem. Kakšna prihodnost nas torej čaka v tem primeru? Nikakršna. Kako lahko to spremenimo? To je vprašanje, ki se poraja milijardam ljudi po vsem svetu. Nočemo biti prestrašeni. Nočemo, da bi nas ubili. Nočemo, da bi naši otroci trpeli. Kako lahko ti to spremeniš? Obstaja rešitev. Več kot 10 let je večnacionalna skupnost strokovnjakov in znanstvenikov z vsega sveta preučevala to vprašanje in našla praktično rešitev. Gre za spremembo modela upravljanja naše svetovne družbe. Gre za gladek prehod od modela potrošniške družbe, ki je osredotočen na denar in moč, k modelu ustvarjalne družbe, ki je osredotočen na človekovo življenje. To je učinkovit način, kako ustaviti vojne ter zagotoviti varno in uspešno življenje za nas in naše otroke. Zato niso potrebne revolucije, potreben je le tvoj glas. Milijoni ljudje že sodelujejo, to da manjkaš še ti. Prihodnost, o kateri sanjaš, je resnično mogoča. Mogoča je v okviru modela ustvarjalne družbe. Pridruži se edinstvenemu mednarodnemu online forumu Globalna kriza. Naša rešitev je v enotnosti. 12. novembra. Prevod v 150 jezikov. Prenos na vseh družbenih omrežjih. Namenjen združevanju sveta z enim samim ciljem. Potrebujemo ustvarjalno družbo. To je naša priložnost, da spremenimo svet. Pridruži se nam in uresniči prihodnost, o kateri sanjaš.